Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji s farmacevtom za zdravje. Tokrat bomo s Polonco Fialo Novak, magistr farmacije iz Pomurskih lekarn, govorili o zeliščih in začimbah. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem našim gledalcem, ki nas vedno gledajo. Res je, praznični mesec je, nekoliko domovi morda že bolj dišijo po kakšnih začimbnicah, zeliščih, bolj govorimo seveda tisti sladki, pa tudi danes bo nekako o tem govora. Morda tudi v tem smislu, v eni izmed prejšnjih oddaj smo govorili o soli, kako jo naj nadomestimo. Takrat smo že poudarili, da so lahko nekako zelišča, začimbnice, tiste res prvobitne, ki jih tukaj lahko uporabimo, tako da danes jih bova nekoliko bolj izpostavile. Rekli smo tudi v prejšnji oddaji, da lahko s tem zelo dobro eksperimentiramo, da lahko v kuhinji zelo omamno zadiši, torej v teh prazničnih dneh morda imamo nekoliko več časa, pa imamo tudi kakšne napovedane obiske. Poskusimo, eksperimentirajmo, malo omejimo sol, dodajmo zelišča. Tako kot pravzaprav v kakšni res tisti vrhunski restavraciji verjamem, marsikdo poreče, kljub temu, da sem omejil sol, dodal začimbe, je pa pravzaprav okus vedno boljši, nek pa kot pričakujemo, da bo potem neokusno. Naj povem, da že nekoč morda naši prednamci, babice, dedki in tako naprej so veliko začimb vendarle in teh dišavnic uporabljali. Na to smo pogosto kar pozabili oziroma smo ta okus posvojili in smo tako navajeni, pa vendar je bilo tukaj veliko znanja. Namreč zelišča, začimbnice delujejo tudi dobrodejno na naše zdravje. In nekoč, če se samo spomnimo, tudi danes, ko kuhamo zelje, dodamo kar veliko kumine. Zakaj? Ne samo zaradi okusa kot takega, ampak že takrat so vedeli, zelje je težko prebavljivo, kumina nam bo to prebavo izboljšala, to se pravi, se zelo dobro uravnovesi. Enako je morda, kakšne sedaj imajo pogosto ljudje že v zimskem času koline, pripravljajo razne klobase in tako naprej. Piment kot mešanica moškatnega oreščka, klinčkov, cimeta in tako naprej, izjemno dobrodošlo, ne samo kot pravim okus, ampak tudi kot izboljšanje te prebave, težko prebavljive hrane, ki je predvsem značilna ne samo v teh prazničnih dneh, ampak tudi v nasplošno v zimskem času. Tako da danes bova tukaj nekoliko več o teh zadevah tudi povedali. Morda za začetek, če našteva torej nekaj teh začimb, ki ne nadomestijo zgolj soli oziroma okusa, kot sva dejali, pač pa vplivajo tudi na zdravje. Tako je, tukaj bova izpostavili predvsem te začimbe, zelišča, ki so nekako avtohtona, to se pravi, jih poznamo že iz roda v rod, so nam pravzaprav dostopna v vsakem gospodinstvu in kot pravite, ne samo okus, tudi zdravje je pomembno. Na vse zadnje govorimo v lekarnah, govorimo torej tudi o tisti noti, ki je neprecenljiva, ki si jo voščimo v teh prazničnih dneh, torej govorimo o zdravju in bova tukaj neko sporednico skušali vpeljati. Morda prvo omeniva peteršilj. Vemo, kje pa pravzaprav danes manjka nekjer. Peteršilj imamo pravzaprav skozi celotno leto doma. Vemo, da si ne predstavljamo kakšne nedeljske goveje juhe ali pa tudi kakšne koli juhe nasploh brez peteršilja. Ne predstavljamo si razno raznih omak, pomak brez peteršilja in smo se ga tako nekako navadili. Vendar po drugi strani peteršilj izjemno dobrodošel v smislu odvajanja vode iz telesa. To se pravi, ga celo priporočamo, dajemo v čajnih mešanicah, svetujemo, da se ga ljudje doma sami pripravijo. To se pravi pri težavah z mehurjem, ledvicami, kakšnimi ledvičnimi kamni. Izjemno, izjemno dobrodošla, kot rečemo, začimba, zeliščnica. Morda malo kdo ve, da tudi peteršilj spodbuja nastajanje mleka pri doječih mamicah, torej tudi z tega vidika bi se ga dalo zelo dobro uporabiti, vendar tukaj bodimo previdni. Vemo, da otrok se navadi okusa mleka, kakršnakoli sprememba, specifika ga hitro zmoti, tako da tukaj pa nekoliko manj eksperimentirajmo. Morda nadaljujemo z drobnjakom. Izjemno dobrodošel v gospodinstvo, predvsem bom rekla pri tistih ljudeh, ki jih nekako moti tisti specifičen okus čebule ali pa pri ljudeh, ki čebule res ne morejo prebavljati, ti se dodajo drobnjak z nekoliko drugačnim okusom, vendar izredno, izredno
bolj prebavljiv, oziroma bom rekla tako, drobnjak je tisti, ki našo prebavo spodbuja. Iz tega vidika je torej, rečemo, tape lažje prebavljiv. Torej, prebava nam veliko bolje steče, hrana veliko bolje tekne. Morda omeniva rožmarin, vemo, da kakšni tisti res kulinariki doma, ki poskušajo v kuhinja, radi rožmarinove vejice kar potopijo v olje, tam pustijo, da se to macerira in potem z takšnim oljem, z to aromo prevzeto, potem pomažejo krompir, ribe, meso in tako naprej. In res ima taki specifičen dober okus. Ne samo to, rožmarin je dobrodošel tudi za spodbujanje recimo krvnega obtoka. Kaj to pomeni? To pomeni, da ljudje, ki imajo nizek krvni tlak, tudi taki obstajajo, namreč pravzaprav imajo skoraj da prazne roke. V lekarnah skoraj da ni pripravka, govorimo o zdravilih na recept, ki bi lahko ta krvni tlak odlično uravnaval. Imamo pa na drugi strani naravo, imamo rožmarin, recimo v lekarni se dobijo rožmarinove kapljice, ki pa tak nizek krvni tlak res nekoliko dvignejo oziroma ga normalizirajo. Včasih radi rožmarinovo kopel svetujemo, rečemo, da nekoliko poživi človeka, ko je otrujen, prihaja iz službe in tako naprej. Res je, tudi zato je dobra ta rožmarinova kopel, vendar kot pravim, bodimo pozorni pri tistih, ki imajo težave z krvnim tlakom, ker se lahko kar precej dvigne. Morda omeniva lovor, to je takšen simbol zmage pravzaprav. Včasih so rekli to, lovor je začimba, zeliščnica kraljev. Res je, tudi danes si ga nekako ne moremo predstavljati kuhinje, ko kuhamo enolončnico morda brez lovorjevega lista, za takim specifičnim okusom in vonjem. Sicer pa lovor spet izjemno dober v smislu urejanja prebave, tudi kot recimo spodbojevalec apetita, to se pravi tisti, ki rečejo, nič mi ne diši, nič ni se ne bolj ješč, takrat lovor lahko zelo dobro pomaga. Kaj bi še omenile? Morda omeniva rdečo papriko. Vsaka gospodinja ve, da pravzaprav najboljša je tista iz Madžarske, to se pravi, tam celo pravijo rdeči papriki rdečo zlato, to se pravi izjemno čisla nacenjena. Vemo tudi v gospodinstvu, da nikar ne dajemo na vroče olje, ker pogreni, spremeni barvo, vendar je izjemno termogenična. Kaj to pomeni? Pomeni, da nekako je na nek način topilec maščob. Seveda tukaj nekaj je teorija težko prenešena v prakso, koliko bi morali to rdeče paprike jedem dodati, da bi kalorije nekako potem izenačili, je pa spet drugo vprašanje. Morda še malo se ostaviva pri kumini. Kumino so že prej omenile, kumino so nekoč naše babice dodajale, pa tudi sedaj v zelje, torej izboljša prebavo. Rekli smo pri otročkih, pri dojenčkih, ko imajo te kolike, kaj najbolj svetujemo, vedno rečemo, dajte kakšen čaj iz kumine, komarčka, janeža, da se izboljša prebava, zmanjšajo krči, peristaltika pomiri in tako naprej. Torej, v tem smislu je kumina še vedno dobrodošla. In lahko rečeva tudi janež je takšen, janež prav tako izjemno dobro vpliva na našo prebavo. Torej, to je samo neki delček, bomo rekla, takih res najbolj domačih, najbolj poznanih, zelišče začimbnic, ki lahko pripomorejo k okusu, k prebavi in kot pravi na vse zadnje, izboljšajo našo zdravje oziroma vsaj nekoliko počutje. Kot ste dejali, torej te naštete začimbnice oziroma zelišče vplivajo na naše zdravje, katero začimbo pa bi v smislu zdravja še posebej izpostavili? Morda, bom rekla tako, takih je še veliko, bi lahko kar naštevali, ampak morda, ker je vendarle praznični čas, rekli smo prej, da doma že kar diši, ponavadi, ko vstopimo v kakšen dom, kar po cime to že, gospodinje že kar mesimo kakšne piškote, tako da se morda, malenko se orientirava še v te zelišča začimnice, ki dodajamo nekoliko bolj v sladka, peciva, piškota in tako naprej. Cimet sva imeli nekako na dlani, cimet je izjemno dobrodošel, vemo, da si pravzaprav božiča ali pa novega leta brez cimetovih piškotov ne predstavljamo. Sicer pa cimet, kar se tiče zdravja, izjemno,
izjemno ugodno, blagodejno deluje na tiste ljudi, ki imajo sladkorno bolezen. To se pravi, cimet je tisti, ki pomaga zniževati nivo krvnega sladkorja na neko normalo. Pomaga tudi pri delovanju inzulina, to se pravi hormon trebušne slinavke, ki ta sladkor, krvni sladkor, glukozo nekoliko znižuje, uravnoveša in tukaj se cimet izjemno dobro vpleta v to presnovo. To seveda ne pomeni, da bomo sedaj doma zamesili piškote za sladkorne bolnike z sladkorjem in moko in dodali cimet in da se bo to uravnovesilo, neutraliziralo, nikako ne. Pa vendar, če damo cimet v prehrano, tudi kakšen jabolčni kompot v tem zimskem času, pa kar malo več cimeta, bo pa vendarle blagodejno deloval tudi pri ljudeh, ki imajo sladkorno bolezen. Morda omeniva med, medenjaki so sedaj nepogrešljivi, med ima vendarle neko kalorično vrednost, pa vendar je lažje prebavljiv kot sam osnovni beli sladkor, tako da lahko s tem nekoliko tudi osladimo razno razne biskvite, piškote in tako naprej. Vemo pa, da med kot tak ima veliko vitaminov, mineralov, da je dobrodošel, kadar nas boli žrelo, kadar težko požiramo, zamešamo si ga tudi v topel napitek, v čaj, pri razno raznih problemih, težavah z dihali. To se prav skoraj da ne sme manjkati. Če mu dodamo še kakšno nageljnovo žbico, ki je prav tako sedaj dobrodošla, je lahko izjemen dober antiseptik, to se pravi, kadar nas želo oziroma grlo res boli, težko požiramo. Na vse zadnje, ta nageljnove žbice tudi sedaj mesimo v peciva. Drugače pa nageljnove žbice imajo tudi neko lastnost, učinek v smislu proti zadahu, proti zobobolu izjemno dobro, vplivajo tudi na prebavo. Prej so omenili janež, smo že rekli janež komarček, skupaj z kumino, kamilico je spet izjemno dobrodošlo, tudi kar se tiče prebave. Tako da vidimo, začimbnic je izjemno veliko, lahko jih uporabljamo skozi celotno leto, sedaj morda res nekoliko bolj izpostavljava te, ki so značilne, ki dišijo sedaj po naših domovih. Torej, podobno kot pri soli, o kateri smo govorili v eni izmed prejšnjih oddaj, tudi pri sladkorju, lahko ga torej nadomestimo tudi z začimbnicami. Res je, sladkor je pravzaprav spet nekako prišel v našo, bom rekla, podzavest oziroma se nekako poniknil brez sladkorja, nam je hrana neokusna. Pravzaprav telo se res da ne vadi na neko količino sladkorja in potem ga je težko nižati, da bi imeli enak okus. Pa vendar, težko si predstavljamo, da bi bila kakšna snov v naravi bolj sladka, slajša od sladkorja, pa vendar je temu tako. Narava, kot vemo, nas vedno nekako, kot tudi vidimo sedaj v tej oddaji, preseneča, nam ponuja mnogo nečesa, dragocenega, kar včasih spridom uporabimo, včasih spoznam to, ne vemo. Enako je pri sladkorju. Kaj je slajšega od sladkorja? Odgovor se skriva v rastlini stevija. Stevija z njenimi lističi, ki jih posušijo in potem ti glikozidi, ki so v tem, so 300-krat slajši od samega navadnega kristalnega sladkorja. In naj povem, da kar je še prednost zagotovo stevije, nima kalorične vrednosti. To se pravi, glikemični indeks je nič. Izjemno pomembno za naše sladkorne bolnike, kjer pa skušajo ta glikemični indeks nekoliko nižati. Če je nič, je, to se pravi, lahko rečemo samo zaželjeno pohvalno. In taka je stevija. Dobi se v tabletkah, v prahu, dobi se v tekočini, primerna je tudi konec koncev za peko. Res pa je, da tukaj posebej opozarjam, res pazimo, ko dodajamo, ker pravim 300-krat slajša in predvsem hitro lahko dosežemo pravzaprav tisto preveč sladko noto. Tudi eritritol, nekoliko novejša, bom rekla, na novo odkrita snov, to je sladkorni alkohol, derivat sladkorja, ki je pa dejansko približno enako sladek kot navadni sladkor, vendar izjemno dobrodošel v tem smislu, ker je glikemični indeks torej pa spet nič, to se pravi sladkorni bolniki, ga lahko s pridom uporabljajo tudi v teh božični peki, je primeren, ima pa samo eno slabo lastnost,
to je pa, da je drag. Tako da res, če bi primerjali, bi bil eritritol res tisti, ki bi bil popoln nadomestek sladkorja, sicer pa, kot pravim, tudi stevija se lahko temu kosa, ker je iz narave. Ne bomo pa govorili o umetnih sladkorjih, ki se pa za to zakladnico narave danes ne morejo primerjati. Tako da upamo, da smo povedali dovolj izčrpno o zeliščih, začimbnicah, ki lahko nadomestijo, kot vidimo, ne samo sol, lahko nadomestijo tudi sladkor, lahko celo izboljšajo okus. In na vse zadnje, ob tem pa nikar ne pozabimo, da ne samo za hrano, tudi za naše medsebojne odnose so potrebne začimbe. Zato bi našim gledalcem, ki nas gledajo skozi celotno leto, res zaželela, da v leto 2019, ki prihaja, naj nikar ne pozabijo na tiste začimbe, ki res delajo take dobre okuse v medsebojnih odnosih. Govorimo o začimbi ljubezni, prijateljstvu, spoštovanju, medsebojnem zaupanju. In če bomo vse to res v odnosih uporabljali, verjamem, da bomo v letu 2019 zares obilo okusili dobrega, dobrote in res dobro. Naj bo to torej zaključna misel najnega pogovora. Gospa Polonca Fiala Novak, hvala. Hvala lepa tudi vam in res iz vsega srca vse dobro našim gledalcem. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in ostanite zdravi.